Tai pokritje s kapo. Danes je petek in proteste seveda nadaljuje s častnim gostom, ki je prišel očitno končno prvič pozdraviti protestnice in protestnike. Kakšna čast, gospod Janez Janša, kaj rečete na to? Kaj rečete na to, da ljudstvo že 70 tednov protestira, da se na referendumu zgubili toliko, kot še nobena druga stranka ni zgubila, da je ljudstvo dalo jasno nezaupnico vladi in vi tega še vedno nočete slišati? Ja, hvala. Hvala. Hvala vam. A spet ljudstvo žalite? Kaj, z umsko ogroženimi Lupo. Ljudmi? A ljudstvo je neumno, zato ker hodi na Triglav, zato ker se bori, zato da imamo osvobojeno ozemlje. A se ravno kar to rekel? A nas bo se poslali v Avstralijo, v svojo kliniko, kukor se nas že milijonkrat? A se mislim pridati sem, pa se spet mal slikati, pa igrati politikanstvo, ali kaj? A mislite, da nabirate politične točke in da boste še naprej manipulirali ljudi? A to je vaš namen? Lušen poslušati drete. A mislite, da je nam lušno živeti v taki državi? Kaj ni luštan? Marske ni luštan. Zdrahar. Otrok. Zdrahar. Kaj nas pa hodimo šolo? Če lahko ti gor razliš. Danes smo srečali že podpredsednika vlade, gospoda Tonina tukaj. A imate kolegi? Vladni? Nakredarci? Ne dožneš. A ne bo se nič odgovorilo 670 tisočim prebivalkam in prebivalcem, ki so na referendumu jasno izkazali nezaupnico vladi? A mnenje prebivalstva nič ne šteje, kljub temu, da ne bi bili v demokraciji? A dejstvo, da že 70 tednov protestiramo vsak petek in se borimo za svobodo, demokracijo, vladavino prava, na katero se vi požvižgate, to nič ne šteje? Kaj so naši včetiri? Imono ti so živiri. Kaj se smeja? Mogoče bi lahko nekaj o domoljubju povedal. Jaz rad poslušam o domoljubju. Ta pravem, tistem ta pravem. Kaj še je pravo domoljubje? Kaj sta skupaj s Hojsem? Kaj pa je Hojsi? Ja, lej ga tam, sta skupaj s Hojsem. A jo, si to? A ja, pol je pa res. Ministrski kolegi! Oink. Nisi riso prdi. Ne, svine. Ja, ne, to so pa, to pa je res, evo, biser Slovenije, a ne, prej, videli smo že ministra Tonina, še jaz vodal, še minister, odstopljeni minister se je skrival v kotu, seveda se je skrival. A ste to plačali, da to nalogo delate, kaj je to, da morate to, ker drugač boste kaznovani, če tega služba zgubite? Pravi biseri slovenske politike, Tonin, Hojs in Janša. A pa bi vi že ne smeli reče. A ti kaj slikaš? Kaj pa je narobe, gospod? To so ljudje brez sramu. Dejte vi nam mir. Dejte vi nam mir. Brez sočutja. Brez sočutja, brez sramu. Kašen osebek je to. Kašen osebek. Pa to munga, da ne omenja. A ja, gospod Janša, to imate zapovedati ljudem. A? Povejte zdaj vsem ljudem, kaj tako veselo žalite na Twitterju. Povejte, minister Hojs. A smo svinje? A so policaji lenuhi? A? Povejte, kar imate zapovedati. A ja ne, samo vi ste to napisali na Twitter, ne? Aha. Kašne? Prave krščanske vrednote, ne? Citiraš se sveto pismo, je odlično. Rdeča zvezda je simbol svobode in osvoboditve in OF. Tole je pa vaš simbol, poglejte. To, da solidarizirate z okupatorjem, to je vaš simbol. Da dajete nagrade tistim, ki pravijo, da je Hitler heroj.
To je vaša ideologija. Ne, vi ste vse zgodovino spremenili. Vi hodite po ljudi. 91 smo se zgodovino. Veste, kaj je se 91 leta delali? A takrat se je zgodovina začela. Ja, ja, nas se nismo menili. Sram naj vas bo, sram naj vas bo. A mislite, da boste mirno spali do nas? Ali pa katero kol noč? A mislite, da se bo ljudstvo predalo, da bomo odnehali, da se bomo nehali boriti za svobodo? Ne bomo. Nikoli ne bomo. A vi ste pa novi PR vlade, ali kaj? Ja, super, odlično delo upravljate, ta prav ste za njih. Ja, gospod, ta prav ste za njih. A Janez Janša je že pobegnil. Kam? Bejte dol pobegant, dol pobegante, no. Dejte, no. Obtožujemo ga seveda to, da je ukradel demokracijo, da smo priča korupciji, nepotizmu, da smo priča političnemu kadrovanju. Sama zvezda vas je. Ne. Mislim, prosim, no. Kakšna zvezda? Čista zvezda. Ne. V tega živiš ti. Kar pobegate pred kolesarkami in kolesarji, pred protestnicami in protestniki. Pobegate pred svojim ljudstvom, tako je. Bojite se lastnega ljudstva, ki protestira že 70 tednov. Kar pobegate, ja? Alo, gospod, se me udaral? Se me ravno kar udaral, ali kaj? A nasilno bo se name spravljal, ali kaj? A udaral me ste me, ali kaj? A fizično bo se obračunavali, ali kaj? Z mano? Pizdajavc. Ja se čisti javno izpostavljam. Kam je šel Janša? Pobegnu je! A vidite, kaj je? Takala sranja šlišom leto nego je. Tazga je sranja, tudi še nikoli nismo imeli v Sloveniji, ne? To veste, ne? Tazga je sranja, še nikoli nismo imeli v Sloveniji. Gospod, vi ste me udarali, vi ste me udarali. Kar pokažite se kameri. Pokažite se kameri, gospod. Kaj ste mi jo? Uničen življenje naših otrok. Tale gospod me je prejle udaril, tako da ga imamo lepo na kameri, ga bomo najdel. A ne, očitno je to ta mentaliteta ljudi, ki branijo vlado, da tepejo ženske. Odlično, res. To ni desc. To ni niti človek, a ne? Janša in Hojs so očitno pobegnali, mi pa nadaljujemo s petkovim protestom na Kredarici, kjer se odvija tole srečanje politike in prebivalk in prebivalcev. Tako da nikjer ni miru pred Janšom. Spremljajte dogajanje in se vidimo, če ne prej, naslednji petek na protestu.